V tej vaji bomo obravnavali teme, kot so magnetno polje, feromagnetiko v magnetnem polju, krivulja magnetenja, vpliv zračne reže v feromagnetnem jedru, gostota magnetnega pretoka v reži ter zaslanjanje polja. Na koncu pa si bomo gledali še primer iz multimedijske prakse, in sicer dinamični zvočnik. Najprej pa nekaj besed o magnetnem polju. Magnetno polje je posledica gibalnega električnega polja. Zanj ne obstajajo dobri izolatorji, obstaja pa skupina materialov, ki so zanj dobri prevodniki. Dobra prevodnost za magnetno polje je posledica njihove atomske strukture in skupinske usmerjenosti več skupin atomov v kristalu. Z zunanjim magnetnim poljem skupinsko usmerjenost povečamo, zmanjšamo pa jo pod zunanjimi mehanskimi in toplotnimi vplivi, ali pa se to zgodi samodejno. Feromagnetiki so snovi, ki so dobri prevodniki za magnetno polje. V elementarni obliki imajo takšne lastnosti naslednji kemični elementi: nikelj, kobalt, gadolini in disprozij. Ko damo feromagnetni material v zunanje magnetno polje, se atomi in skupine atomov, v nadaljevanju jih bomo imenovali elementarni magnetki, usmerijo tako, da podpirajo zunanje magnetno polje in s tem povečajo skupno polje. S povečevanjem zunanjega polja se vse več elementarnih magnetkov usmeri. Ko so usmerjeni vsi, prispevek feromagneta ne narašča več in pride do nasičenja. Srečali se bomo tudi s pojmom krivulja magnetenja. Krivulja magnetenja je potek odvisnosti med zunanjim poljem in usmerjenostjo v feromagnetiku. Feromagnetno jedro je iz jeklene litine, sestavljeno pa iz dveh delov: ožjega in širšega. Ožji del ima dolžino 35,5 cm in ploščino preseka 3,14 kvadratnih centimetrov. Medtem ko je širši del dolg 3 cm ter ima ploščino preseka 4x-A1. Na širšem delu se nahaja še zračna reža širine 1,4 mm. Okoli jedra je navitje s 3000 ovoji. Za vajo bomo potrebovali feromagnetno jedro z navitjem, enosmerni vir, univerzalni instrument, nastavljen na merilno območje 5 amperov, teslameter s ploščato Hallovo sondo, osciloskop in pomožni pribor. Pri vaji bomo merili gostoto magnetnega pretoka v zračni reži feromagnetnega jedra v odvisnosti od električnega toka v navitju. S pomočjo izmerjenih vrednosti izračunamo in narišemo diagram gostote magnetnega pretoka v feromagnetnem jedru v odvisnosti od električnega toka pri povečevanju in zmanjševanju toka in pri negativnem toku v navitju. Elemente vežemo po merilni shemi. Na ampermetru izberemo merilno območje 5 amperov, izpisne zaslonu je 0 amperov, notranja upornost je 0,03 ohma, na teslametru pa 2 tesla. Vključimo napajanje. Na teslameter priključimo ploščato Hallovo sondo. Pred vsakim izvajanjem sklopa meritev ali zamenjavi sonde je treba izvesti skrajšani postopek kalibracije teslametra. Tako pripravljen inštrument je nared za merjenje konstantnega magnetnega polja, kot tudi časovno spremenljivih magnetnih polj nizkih frekvenc. Merilnik vklopimo v položaj DC.
Preklopnik za kalibracijo in izbiro dosega merjenja naj bo v položaju kal. Z gumbom na kalibracijo Calibration se naravna iznos na prikazovalniku na kalibracijsko vrednost, napisano na priključeni sondi. S tem se nastavi tok skozi sondo in strmina njene UB karakteristike glede na doseg. Pred uporabo Teslametra je potrebno vstaviti merilno sondo v magnetno ničelno komoro, v prostor z zanemarljivim magnetnim poljem in z gumbom Set Zero nastaviti na prikazovalniku vrednost 0. Senzor sonde postavimo čim bolj v os jedra. Preverimo, ali je jedro razmagneteno. Po potrebi razmagnetimo jedro. Izmerimo absolutno vrednost gostote magnetnega pretoka B0 v zračni reži pri tokovih v tabeli. Pri povečevanju toka od 0 do maksimalne vrednosti merimo pri tokovih. 0. Nič cela nič 5. Nič cela 1. Nič cela 2. Nič cela 3. Nič cela 5. Nič cela 75. Ena. Ena cela 75. In 2,5. Pri zmanjševanju toka od maksimalne vrednosti do 0 je ravno obratno. Merimo pri 2,5. Ena cela 75.
1. Nič cela 75. Nič cela 5. Nič cela 3. Nič cela 2. Nič cela 1. Nič. Pri povečevanju toka v obratni negativni smeri toliko časa, da dobimo gostoto magnetnega pretoka B0 v zračni reži enako nič, merimo pri tokovih nič, pet, 10, 15, 20, 25, 30, 35 in 40. Pri spreminjanju toka moramo biti pazljivi, da spremembe izvajamo samo v eno smer. Ko se tok povečuje, ga smemo samo povečevati in niti malo znižati. Zdaj pa tuljavo s feromagnetnim jedrom po sledeči shemi preko enoohmskega upora priklopimo na harmoničen vir nizkih frekvenc. Amplituda vira je nastavljena na 0 voltov. Vir je med priklopom izključen zaradi varnosti in točnosti meritev. Razmagnetimo železno jedro. Zato lahko uporabimo usihajoči izmeničen tok. Ko znižujemo vrednost toka, se postopoma zmanjšuje tudi gostota magnetnega pretoka v jedru. Zaradi usihajočega alternirajočega toka pa je remanentna gostota magnetnega polja ob koncu procesa zanemarljiva oziroma praktično nič, zato lahko jedro jemljemo kot razmagneteno. Železno jedro razmagnetimo z naslednjim postopkom.
Najprej priključimo konektorje na sponke faznega generatorja, nato frekvenco vira nastavimo na minimum, amplitudo U1 nastavimo na maksimum in izklopimo enosmerni nivo. Počasi zmanjšujemo amplitudo toka na 0. Preverimo, ali je gostota v reži jedra približno 0. Izračunamo gostoto magnetnega pretoka v ožjem delu in jih vpišemo v tabele. Za merjenje in opazovanje signalov bomo uporabili osciloskop. Z njim bomo merili signal toka v tuljavi in gostoto magnetnega pretoka v reži jedra. Najprej s pomočjo gumbov Channel 1 in Channel 2 nastavimo ničelna nivoja prvega in drugega kanala na sredino zaslona. Nato na prvi kanal osciloskopa priključimo padec napetosti na uporu. Na drugi kanal pa priključimo izhod prekalibriranega teslametra. Teslameter z uporabo Halove sonde meri gostoto magnetnega pretoka v reži jedra. Frekvenco nastavimo na minimum, ta bo pri minimumu znašala približno 0,5 Hz. Na prvem kanalu nato nastavimo enoto N volt na amper. Sedaj pa za oba kanala izberemo funkcijo peak to peak, s katero merimo višine vrednosti. Nato s pomočjo generatorja nastavimo amplitudo tako, da je vršna vrednost toka skozi vezje 1,2 ampera. In nato izklopimo enosmerni nivo. Nastavimo primerno občutljivost prvega in drugega kanala ter časovne baze. Opazujemo časovno odvisnost obeh signalov. Prestavimo osciloskop v režim XY. Ponovno razmagnetimo jedro, tokrat z uporabo osciloskopa in gumba DC nivo na viru. Amplitudo vira U1 nastavimo na 0 voltov. Stikalo za nastavitev DC nivoja pa priklopimo v položaj 1. Z gumbom DC nivo pomaknemo žarek osciloskopa na sredino zaslona. S tem smo razmagnetili jedro. Odmik pike od sredine po X osi je sorazmeren toku skozi navitje, odmik po Y osi pa gostoti magnetnega pretoka v zračni reži jedra. Primer iz multimedijske prakse: dinamični zvočnik. Dinamični zvočnik je sestavljen iz membrane stožčaste oblike, tuljave, trajnega magneta, ogrodja oziroma košare in pajka. Brez da bi razstavljali zvočnik, lahko vidimo le membrano in ohišje, v katerem se deli zvočnika nahajajo. Širši del membrane je pritrjen na obroč iz prožnega materiala, ta pa na ogrodje. Ožji del pa je pritrjen na tuljavo, ki preko električnega toka deluje kot elektromagnet. Tuljava je na košaro pritrjena preko prožno harmonikasto oblikovanega obroča. Nahaja se v zračni reži magneta. Pod tuljavo pa se nahaja trajni magnet. Pajek v tuljavi omejuje premikanje skozi cilindrični magnetni prostor. Pri zvočniku se električni signal pretvarja v zvočno valovanje s pomočjo tuljave. Ko skozi to steče elektrika, se le-ta spremeni v elektromagnet, magnetno polje okrog nje pa ustvarja mehansko silo, ki premika tuljavo. Sorazmerno z audio signalom na tuljavi pa omogočajo prožna vodila tudi pomik membrane naprej in nazaj. Izkoristek zvočnika je definiran kot razmerje med zvočno in električno močjo. Večina zvočnikov je neučinkovitih pretvornikov. Samo 1% elektrike, ki jo proizvede jačevalec, se v tipičnem domačem zvočniku pretvori v akustično energijo. Preostanek preide v toploto.
Zvočnik ima lastno resonanco zvočnika. Tako rečemo resonančni frekvenci, ki niha z največjo amplitudo. Takrat je amplituda gibanja tuljave največja, hkrati pa tudi povratna inducirana napetost v tuljavi. Vzemimo dve tuljavi, ki sta sicer magnetno povezani preko feromagnetnega jedra, a je le-to izdelano tako, da se del jedra lahko premika. Če eno tuljavo priključimo na vir enosmerne napetosti, bo v tej tuljavi tekel konstanten enosmerni tok, ki ustvarja magnetno polje. Tok je sicer konstanten, a s premikanjem gibljivega dela feromagnetnega jedra spreminjamo magnetno upornost magnetne poti in tako spreminjamo tudi magnetni pretok. Spreminjajoči magnetni pretok povzroči inducirano napetost, ki jo na drugi tuljavi lahko izmerimo z voltmetrom ali opazujemo njen časovni potek na osciloskopu. Do spreminjanja magnetnega pretoka in s tem inducirane napetosti smo v tem primeru prišli z mehanskim spreminjanjem magnetnih razmer v sistemu. Pri enaki magnetni strukturi kot v prejšnjem primeru lahko magnetni pretok spreminjamo tako, da spreminjamo tok, ki magneti feromagnetno jedro. Najenostavnejše to dosežemo tako, da vklapljamo in izklapljamo enosmerno napajanje prve tuljave. Pri vklopu, ravno zaradi inducirane protinapetosti na prvi tuljavi, tok ne more skočno narasti na končno vrednost, temveč narašča po eksponencialni krivulji, kar se odraža tudi pri obliki in velikosti inducirane napetosti. Spreminjanje magnetnega pretoka lahko v feromagnetnem jedru dosežemo tudi, če tuljavo, ki magneti, priključimo na vir izmenične napetosti. Stalno spreminjajoči izmenični tok ustvari tudi tak magnetni pretok, kar pomeni, da bo inducirana napetost izmenična. Opazimo lahko izrazito povečanje impedance. Le-ta ima pod resonanco kapacitivni karakter, nad resonančno frekvenco pa ima zaradi tuljave induktivni karakter. Vpliv resonance na frekvenčni odziv zvočnika je majhen, če uporabimo ojačevalnik, ki ima nizko izhodno upornost. S tem pa je slabljenje povratne inducirane napetosti večje. Človeško uho zaznava frekvence med 20 Hz in 20.000 Hz, a je najbolj občutljivo na frekvence med 3000 in 4000 Hz. Zvoku nad slišnim območjem pravimo ultrazvok, zvoku pod slišnim območjem pa infrazvok. Uho dobro zaznava tudi zvočni tlak in najmanjši, ki ga zazna, je 20 mikropaskalov, največji tlak, ki v ušesu povzroči bolečino, pa je okoli 60 paskalov. Trajen zvok, ki presega 86 decibelov, lahko trajno poškoduje naš sluh. Zvok nivoja nad 130 decibelov pa človek praktično ne more prenesti, saj povzroča bolečino in trajno poškodbo sluha. Amplitudo zvoka merimo in izražamo kot pritisk, lahko pa jo merimo tudi v decibelih. Najtišji zvok, ki ga še zaznavamo, ima 0 decibelov. Zaradi velikega razpona zračnega tlaka se nam splača, da ga izražamo logaritemsko. Drugi razlog za tako izražanje je logaritmični potek občutljivosti ušesa oziroma njegovo zaznavanje amplitude zvoka. S tem občutek glasnosti podvojimo, če podvojimo logaritemsko razmerje tlaka, ne pa njegovo absolutno vrednost. Pri izbiri zvočnika pa moramo upoštevati tudi njegovo občutljivost oziroma izkoristek. Nivo je podan v decibelih kot logaritmično razmerje med izmerjenim in referenčnim tlakom.